Terezini biseri. Na reki Möri je bilo inda sveta se puno plavajoči mlinov. V njih so mleli žita, štera so povali na širki njivaj. Najvekšega pa najbolkšega je imel mlinar Martin. Samo ljudje so pri nje neščeli mleti. Veje ne bil preveč rečljivi, pa bil je zahrbten. Za plačilo pa je imel prevelike merice mele. Njegov edinec Marko, šter je že gor zrasel, pa je delal z njim v mlini, je bil čistak drugi človek. Rad je gučil z lidami, pa nikdar je ne imel mele v njuvo škodo, zato so ga imeli radi. Ještě najrajši so pripeljali v mlin, da je stari mlinar počival ali pa kam odišel. Da je bil Marko ještě dete, te njem je mrla mati. V mlini je dolgo let ne bilo ženske, pa je stari komaj čakal, ko se Marko oženi. Den za dnevom ga je probal pregučati, naj že zača gledati okoli za deklinami. Pa tudi sam njem je na tjuma iskal ženo. Ještě najbolje se njem je videla županova kči Gabriela. Bila je od bogatih starišov, pa bi kvišno lejko prinesla najvekšo dovto, pa ještě močna je bila zadosta, ko bi lejko prijala za vsakšo delo v mlini. Samo njegov sin je na njegovo veliko žalost sploh ne iščel Gabrieli nika čuti. Naprot pod mlinom so ob večeraj udile perice. Med njimi je Marko že davno opazil Terezo. Bila je nežna, kak mladi lokvanjov cvet, pa vitka kak čopla. Njene oči so žarele kak jasno nebo nad ravnicov, pa njene pune čobe so se furt smijale. Prav čutiti je bilo včasih, kako se je veselila novega dneva, če glije že dolgo živela sama, pa je mogla iz dneva v den vse sama napraviti. Z Markojem sta se najprvo srečevala pri reki, pa se včasih malo pogučavala. Pomali pa ima tudi to več ne je bilo zadosta. Pa sta se začela ob večeraj dobivati tudi na skrivma. Samo njivojna ljubezen se je že zdaj furt bolje razgorevala, kak ogen iz svojega kupinja. Pomali sta pred lidami komaj ještě skrivala, ko se mata rodiva. Da je stari mlinar zvedel za njivojno ljubezen, se je tak drov, ko so ještě se ribe v Möri vušle kraj. Premetavo je najžmetnejše žakle, kak bi bilo v njih perdže. Cuj pa si je obečaval, kad je sina pošteno premlato z lopotov za zrnje. Da pa je šel prvič mer z njega, je gor prišel, ka silov ne da mogo nika noči kubrnovti. Tu, kak je ponavadi furt bil, se je čistok potegnil v sebe, pa po dolgem premišljavanju je gor prišel, kad je celo stvar noči grešil. Vzel je v svoje blagajne pesnico srebrnikov, povalo jih je v meli, te pa je večer, da sta bila Marko pa Tereza v Küper, na skrivma odnesel v njeno ižo na konci vesi, pa je džal pod Terezin vankiš. Vgojdno je vkradnjeno na znano, orožaron pa pomigno naj poglednejo tudi pri nesrečnoj deklini, štera se zadnje čase pogosto zadržavle pri mlini. Srebrnike so ještě tisti den našli pod Terezinim vankišom. Na njej je bila tudi mela, pa sodniki so bili gvišni, ko je resem vkradnula. Obsodili so jo na 7 let strogega zatvora, pa jo napoltili varaš. Samo orožara, šteriva sta jo pelala v mrzel zatvor, sta bila bolj mekega srca, kak sta bila v videti. Druvnička pa mila deklinica, štera je celo pot trepetala kak šiba na vodi, se jima je nazadnje tak zasmilila, ko sta jo v vlogi vypustila. Zabičala sta joj, da nikdar več ne pride v domačo ves. Župani pa sta pravila, ko jima je probala vujti, pa se je pritom vtopila v Möri. Da je Marko zvedel za njeno nesrečo,
se je tudi san pognil valove. Samo mogočna reka je neščila njegovega mladega življenja. Že za prvo vijugov ga je naplavila naprot, perice pa so njemi probale segreti njegovo premrznjeno telo. Brez vsakše voli je šel nazaj v mlin, ki je že za par dni znova začel pomagati oči pri deli. Tak so tašla leta, pa čas je kak najbolje čisti pesek zasipaval njegovo bolečino. Stari mlinar je potrpežljivo čakal, ko si je njegov sin bar na zvina malo opomogel. Te pa ga je pa začel nagučavati, naj se oženi. No, pravi, kak ti je vola, je nazadnje skomignil Marku. Sprijemo Gabrielo za ženo, zato ko da tebi dobro, je pravo z blagim glasom. Želim pa si, ko ju ti poveš, ko moje srce pripada njoj, štero je odnesla voda. Zato mu ešte pozdavanje dole spol san v mlini, vesanju samo tak lejko furt bluzik. Županovoj kčeri so žitok tašla leta, pa si je, če gli je bila bogata, največ mogla zbirati snupcov. Zato je rada privolila v ženitbo. Že za 7 dni je bilo gostovanje, na šteren so se stoli se ta vgibali v cej dobrot. Gili so, pili pa plesali cele 3 noči, pa nikoga je ne motilo, ko se je mladoženec niti dnog ne nasmejal. Po gostovanju so se ljudje friško navodili, ko sta mladi mlinar pa mlinarca bole čuden par, pa so negli dosta okoli gučali v njima. Tu pa ton je včasih štoj pravo, ko je mlada mlinarca primerica je ešče bole škrtlava kak stari mlinar. Treće sprtoletje se je nad ravnico vzpustilo dolgo dežovžđe, šteroga so se mlinari bojali najbolje od vsega. Gladina vode je začala naglo rasti, ljudje vzdolž reke so bili zasagani, včasih so začali börati. Mlinari pa so svoje mline vezali železnimi vožami, kaj jih velika voda ne bi odnesla. Ali voda je tak narasla, kak ešte nikdar do zdaj, pa se začala zlevati v struge. Martinov mlin se je na podivžani valovoj gor zdignil, pa se začel nevarno nagibati. Železno vože je gečalo pod tem pritiskom, leseni piloti, k šterin je bil mlin zvezani, so začali popuščati. Marko je prosil, pa molo očo, naj se ešte pravi čas mekne do iz brega, pa tudi, če bi se ešte talko mantrala, tu je več ne bilo pomoči. V toj strašnoj noči je bila usoda mlina v Božji rukaj. Da pa je začalo železno vože, štero je držalo mlin, drugo za drugim popuščati, se je staro mi čistak zmešalo. Stopil je v derovčo vodov, kak bi ščel z golimi rukami zadržati les, šteroga so viski valovi se bole divđe vrteli. Vože se je na konci vtrgnulo, mlin je odneslo od brega, stubi pa so staroga pokopali pod self. Marko ga je slednjimi močami potegnil v vodi, samo včasih je tudi z novkanjem enega več pomoči. Prosim te samo ešte odpuščanja, sin moj, je mi je zašepetno mirajoči oča. Ve gesan džal srebrnike pod trezin vankiš, gesan kriv za njeno nesrečo. Odpuščam ti, ve bi ti tudi ona gvišno odpustila, je pravo sin, a njemi zapro oči. Tak je z mlinom, šter je bil dolga leta največji pa najboljši na möri, podivžana voda odnesla tudi mlinara. Bila je to samo ena od žmetnih nesreč, štere so tisto sprtoletje doletele ljudi pri mogočnoj pa nepredvidenoj reki. Samo živeli so pri njoj ešte tudi ljudje, šteri so si pomagali med self. Zato je tu furt znova dozorelo žito, pa so se obračala tudi mlinska kovla.
Ešte furt čakam, ko mi poveš, kova zdaj, da sva ostala brez vsega, je pravila Gabriela, da je velika voda odišla, reka pa je šla nazaj v svojo strugo. Marko je samo skomignil pa bil tu. Če ti čakaš, ko mu samo pri kruji pa vodej živela stav, si pošteno vzmolti, je zdignila glas. Mož pa je bil ešte furt tu. Če mi do večera ne poveš, kak boš skrbo za meni, mu dišla nazaj k oči, je nej popistila. Te pa idi nazaj, je na konci spregučil. Dobro znaš, ko mi zdaj ne preostane nika drugoga, kak ko odidem po svete. Za krujon, kak pravijo. Ko pa me v istini tam čaka, pa ne menen znati naprej. Gabriela je zdignila visko svoj nos, pa se ešte tisti večer preselila nazaj k oči. Marko pa je zel stari rukzak, pa odišel v zvesi. Odo je pomale, zasenjeno, tak, ko je bilo že vdaleč videti, ko odi brez cilja. Tudi na razpotju je pa na križišča je ne premišljavo koma. Ve so njemi vse smeri bili prave. Prespo je, ge je pač prišlo, pa džoje, ko je najšel. Pomali je začel srečivati vse puno takši, kak je bil san. Bili so to včasi, ko je bilo v tej kraje dosta ljudi brez doma, puno klontošov pa prosjakov. Prepoznavali so se že vdaleč, pa zleka so gratali pajdaši. Marko je rad poslušal njuvo pripovedavanje o njuvi čudni usodaj. Samo v sebi je nej dugo nikome nika zavipal. Videlo se njemi je preveč žalostno, kaj njegov vlastni oča napravo trezo za tovajco, pa tako ešte v njegovo srce zasejal, kaj nej poštena. Ščel pa je tudi, naj oča počiva v meri, pa je samo Bog sodnik, šteri svoju vsodbov ne napravi nove krivice. Idnog pa, da je prišlo leto naokoli, je v letnoj ici pri samotnom studenci srečil staro žensko, štera je grabila vodov. Vrča, šterima je prišla, sta bila velkiva pa žmetniva, tako jiva je sirota komaj gor postavila. V cej strani jo je gledal, pa nenjem je šlo v glavov, kada jiva lejko sama sploj nesla. Boj brez brige, se njem je nasmijala stara, štera je gor prišla ka premišljavle. Furt, da mu trudna, te mu počivala, njem je povedala. Znaš, počinjeni stari lejko včasi več ne si, kak truden mladi. Markoji se je to, ko je pravila fejst vidlo, pa se je ešte neščil posloviti od njej. Zagotavljam ti, ka te ip na celom sveti nega bole počinjenoga mladoga človeka od meni, ju je smejoč odvrnil. Že celo leto odin naokoli, pa vek še žmeče od svojih podplotov ne nosin, ju je pojasnil. Rad ti pomagam odnesti vrča, počivati vmes ne da trbelo, pa lejko zato prlej prideva. Hvala, ko si tak dober. Samo žal ne mrem sprijati pomoči, vej doma nema niko, s čim bi ti lejko plačala. Što pa guči v plačanji, je Marko zdignil vrča. Že celo leto sam nej napravo nika dobroga, pa moram praviti, ko mi zdaj ta žmeča resan dobro dene. Se je z lejkimi nogami na potu za starov, štera je zavinula v goščo. Resan si dober. Rada bi ti ponedila obid. Je za en čas pa stanula stara, pa ga poglednula v oči. Ta, koma iden, pa te lejko pelan samo zavezanimi očami. Ti pa mi moraš obečati, ko boš zavezanimi tudi odišel. To ga resan ne razmin, se je čudo Marko pa spustil vrča nakle. Če je resan lejko samo tak, ne vem, mi znam kar nika ne da, če mu idnog džo zavezanimi očami. Stara si je dojzela svoj črni robec, pa njemi zavezala oči. Marko je pa zdignil vrča z vodov, pa se napotil za njov.
Pod njenimi drobnimi stopaji je celi čas šumatalo lišče, zato je zleka odo za njov. Odila sta dugo v breg, te sta prišla na pot, štera je pomalo šla proti doli. Tu je nosač odložil svoj tovor, pa si počinil roke. Te pa je na jednog pokleknil, pa se z ustami doteknil vode vrči. Ne smiš mi zameriti, pa tudi preveč nori najti nemo, je pritom pravo staroj. Furt, da čutim vodov, se mi vidi, kak če bi se doteknil nje, štero mi je mira za furt zela. Že celi čas se mi vidi, ko nosiš v srce bolečino, štere ne vypaš nikome zavypati, je zašepetnula stara. Samo zdaj sva sami van na sredi širnoga loga, pa leko brez straje odpreš svojo dušo. Ga je pobožala po lasaj. Marko se je sel nakle, pa staroj začel pripovedavati v trezi. Reči so bili na začetki žmetne, vmes je geclo kak dete. Njegova pripoved je gračuvala se bolje povezana, nazadnje pa je na šurko povedal vse, tudi v mali rečaj, štere so njemi okoli obrnule življenje. Da pa ju je zavypal ešče v sodbi zavolo vkradnjenoga, če glije toga ne bilo, pa v orožaraj, štere so treze odpeljali v zvesi, tega je začel premagivati džoč, pa reči so se njemi začele stavljati. Tega je stara znova pobožala po lasaj pa pravila. Vrvlen, ko je vse resen, ko je vse tak, kak praviš, pa ko se je resen vse tak zgodilo. Zdaj mi pa moraš dopistiti, ko ti povem, ko se je dole zgodilo tvojoj trezi, tudi tisto, ko skoro nišče ne ve, pa je gvišno tudi tebi ne ešče prišlo na vuja. Ne morem vrvati, ko si tudi ti, štera živeš tu na samon, že čula o mojoj trezi, se je začudil Marko. Poslušaj, pa mi vrvli, je džal starkin glas. Orožaroma šteriva sta jo mogla pelati v zatvor, se je deklina tak zasmelila, ko sta stopila kraj, pa se zgučala, ko jo naskrima vypistita. Mogla jima je obečati, ko se nikdar več ne vrne nazaj k reki. Te pa sta jo odvezala roke, pa jo napotila v šumo. Da sta prišla nazaj, te sta župani pravila, ko jima je ščela vujti, pa se je vtopila v reki. Pripoved je bila tak istinska, ko so vsi vrvali, če gliso njenoga tela nikdar ne našli v reki. Pravijo, ko reka nikdar ne vrne tela nedužnoga, je vstrepeto Marko. Poslušaj, pa me vrvli, je pa ponovila stara. Deklina je v silnom straji, ko da se zvelo, ko sta jo pustila, pa ko jo pa iskali, odila se bolj globko v šumo. Nazadnje je gor prišla, ko gošča nima konca, pa ko se je zgibila. Sejla je na pen, ko bi se malo spočinovla, pa premišljavala, ko bi bilo bogše, ko bi bila 7 let zapreta v zatvori. Vezda je znala, ko svojega Markoja ne da nikdar več videla. Zadžokala je od bridkosti, pa ne molči, namesto skus pa so začali iz njeni oči kapati čisti biseri. Toga čudeža se je tak zusagala, ko je samo ešče bolje džokala. Edno godno je šla stara, štera se je mogla pred davnimi letami za volo krivice tudi sama skriti v šumi svojimi putrami po vodov. Naletela je na tenko bleskečo sled, pa začudeno gor prišla, ko je po njenoj šumi nešče raztroso najbolje čiste bisere. Šla je po njuvi sledi, pa nazadnje prišla do dekline, štera je bila že čistak brez moči, pa bi skoro dojmrla od gladi. Pomagala jo je, pa tak sta gratali pajdašici. Ešče gnezdin živeta v Küper v svojoj maloj iži vlogi,
pa druga drugo tolažita za voljo nesreče, štero so nad njivi pozvali grdi lidki. Kako je tvoja pripoved lepa. Hvala ti za to, je genjeni pravo Marko. Če gli znam, ko ne more biti resen, se mu z njo vtolažu, da mi preveč žmetno. Odi, zdigni vrča, pomali boš vse razmo, za koj sem ti prlej mogla zavezati oči. Ga je dregnula stara, pa se napotila pred njim dole. Odo je za njov, si ponavljal njene reči, štere so se njemi nej vidle gli zavrvati, samo so ga vseeno potolažile. Melo ga je, ko bi si doj vzel robec pa začel po šumi iskati biserno sled. Vse bole je tudi vrvo, ko bi jo znam kar našel, pa vse bole ga je melo, ko bi prekršil svojo reč, štero je dal staroj. Te pa se je njegova vodnica stavila. Ko sva prišla, jo je pito pa dojča vrča. Sva, je potuma pravila, pa njem je dojzela robec. Zažmero je za voljo premočne sveklošče, pa si pomenil oči. Da pa je pa odpro, je pred sebo vzagledno trezo, štera njem je šla naproti, pa tudi ona je nej mogla vrvati svoj nočan. Zakričala sta od lepe bolečine, ko je ešte dugo odmevalo med drevžon, pa si spadnula v obim. Komaj zdaj, da sta se čutila s celim telom, sta za istino vrvala, ko ne senjata. Stara, štera je rešila trezo, pa jo dala zavedke, je se ta leta vrlo v kup pobirala bisere, štera je žalostna deklina vžđovkala. Bilo je za najvekši mlinarski žakev, med njimi so bili edni veliki kak groj. Bilo je to takšno silno bogatstvo, šterin bi si lejko Marko pa Tereza kupila celi grad. Liki starajši odišla v druge kraje, ki sta po kapljicah celo življenje pila čudežni sad svoje ljubezni. Dosta biserov je ostalo ešte njuvajnim potomcom, šteri so znali, ko se jima je zgodilo, pa so nikdar ne ta razmetavali. Zadnji biser, šteri je ostal v reči, mi je pred smrtjo poklonila mati. Štero je tudi bilo ime Tereza. Ešte zdaj ga nosim skrito v žepki, pa furt, da se znajdem v kmici, mi sveti.